Prizadevamo si, da bo kak procent več. Na področju delovanja nevladnih organizacij z področja kulture smo že zagotovili 3% dvig. Seveda se za vse kulturne zavode, katere ustanoviteljica je mestna občina Maribor, prizadevamo, da ohranjamo nivo. Je pa to res večplasten problem. Se vemo, da je mestna občina podfinancirana. Ni to problem samo mestna občina Maribor, ampak na splošno Sloveniji, ki ga v tem trenutku ne moremo reševati, ampak moramo seveda proračun zapreti in zadovoljiti vse potrebe, ne samo na kulturi.